Dobar dan. Pred nami je tretje druženje. Trening pa bomo naredili malenkost drugače. Za ogrevanje bomo uporabili vaje, ki nam jih je pripravil trener Denis Hoffman. V teniškem delu pa bomo naredili nekaj novih vsebin, in sicer udarec vole. Začeli bomo s treningom najmlajših kot ponavadi, zato bova za volo pokazala nekaj igrec, nato pa začeli z treningom voleja. Za začetek vzamemo teniški lopar in žogico. Okay. Stopimo rahlo razkoračno, žogico damo na tla in za našo dominantno roko, torej najna je to desna, vodimo žogico čim hitreje okoli obeh nog. Po nekaj odpeljanih krogih primemo lopar v nerodno roko in poskusimo biti enako hitri kot z našo pravo roko, čeprav to je zelo težko. Op. Gre? Bolj težko. Bolj težko, ok. Vredo. Nadaljevali bomo z vajo za ravnotežje. Stali bomo na eni nogi, žogica še je vedno na tleh in vodimo žogico okoli noge, na kateri stojimo. Zopet odpeljamo nekaj krogov, nato menjamo nogo in odpeljamo še okoli druge noge. Voda, probaš se ne držati, probaš stati samo na eni nogi. Ok. Naslednja vaja, ki se bomo šli, bo že znana vaja, torej delali bomo hokej, igrali bomo hokej, postavimo si gole. In odigramo tekmo do 3 ali 5 golov z loparjem. Žogico damo na tla, pa kar začnemo. Zelo pomembno je, da si žogico ustaviš in poskusiš narediti polni izmah. V redu. Ko se igra zaključi, bomo vzeli balone. Mislim, da ima vsak doma kakšen balon. Kar začela bova v paro z enim balonom, tega še malo pustiva. In igrali bomo od odspodaj na vzgor, vsak en dotik. Cilj vaje je, da balon ne pade na tla. Tistemu, ki pade na tla, seveda izgubi točko. Si pripravljena? Ja. Nogice probajo biti cel čas v teku. Nemo, nogice se ne smejo ustaviti. Tečemo, tečemo cel čas. Pazi, malo težka, hop, pa tretja. Nasproti pa lahko malo hecamo. Poskusimo narediti točko, samo enkrat se lahko dotakneš. Torej, to bi bila zdaj moja točka, ok? Vredo, sedaj bova loparja odložila, vzameš si balon in začnemo z igro odbijanje balona z dlanjo. Vedno poskusimo postaviti na vzgor in prid pod balon, ki ga odbijamo od odspodaj na vzgor. Si pripravljena? Pa še to. Odbijamo z našo dominantno roko, druga roka gre za hrbet. Pa kar pokažemo. Od odspodaj na vzgor, od odspodaj na vzgor odbijamo. Super. Ko to vajo usvojimo, se postavimo z balonom pred steno in zopet zelo pomembno je, da je dlan postavljena navzgor, odbijamo balon z dominantno roko v steno. Bom jaz pokazal, potem pa še volati. Vredo? Torej,
podižemo v zrak, roku damo za hrbet, ga odbijamo v steno in poskusimo, da nam ne pobegne. Super, pazi malo, da postaviš drugo nogo naprej. Vredo. Ok. To vajo še lahko ponovimo v parih. Torej, igrala bova udarec vole z dlanjo, vsak en dotik, balon ne sme pasti na tla. Si pripravljena? Treba. Dlan gor, vola, dlan gor, gremo cel čas. Visoko petko daš, visoko petko. Super. Si močna. Ok, super, bravo. In pa še zadnja vaja za vole, ki bomo delali. Bomo vključili gibanje naprej in nazaj. Torej, Ula, postaviš se za to črto, obrni se k meni. Lopar primi do spodaj, postavi ga gor. Pomembno je zopet, da je lopar postavljen navzgor, ne navzdol. Okay? Torej, vedno. In ko ti bom rekel zdaj, pritečeš do mene, mi tukaj daš z loparjem petko in hitro tečeš nazaj. Sva pripravljena? Pripravljen, pozor zdaj. Pridi, petka, hitro nazaj. Pridi, hop. Bravo, greva. Petka, lopar gor, lopar gor. Super, pazi, pravilno nogo naprej, leva. Tak, ja. Ok, vredo, zdaj bova še naredila nekaj udarcev z beken stranjo. Primeš lopar v obe roke, zopet glava loparja mora biti navzgor. Ko prideš pred mene, se probaj postaviti za desno nogo. Pridi, petka, hop. Bravo, pa hitro nazaj. Super. Bravo. Ok, vredo. To bi bilo za trening najmlajših vse, tako da, Ula, hvala lepa. Tako, nadaljevali bomo s treningom naprednejših igralcev oziroma tekmovalcev. Začeli bomo z vajo za ravnoteže, kot smo to naredili pri mlajših. In sicer vzameš si lopar in žogico, se postaviš na desno nogo in narediš nekaj krogov okoli desne noge. Na to se postaviš na levo nogo in še nekaj krogov okoli leve noge. Da bo vse skupaj malenko težje, vzamemo še drugi lopar. Na njega postavimo drugo žogico in vajo ponovimo. Torej, postavimo se na desno nogo in naredimo nekaj krogov, brez da nam žogica pade na tla. Tako, na to še leva noga. Kot sem že omenil na začetku, danes bomo imeli trening voleja, zato bomo začeli z balonom. Izgleda tako. Udarec v steno, dlan je vedno postavljena navzgor. Naredimo še nekaj udarcev z beken stranjo. Torej, pri meni še vedno ostaja desna roka, ne točem več z notranjim delom dlani, ampak z zunanjim delom. Ponovili bomo tehniko voleja in sicer začeli bomo s prijemom. Prijem je kontinentalen, kladivo prijem. Lopar držimo na koncu ročaja, druga roka prime lopar za vrat. Postavitev je z glavo loparja navzgor, roke pred telo in rahlo pokrčena kolena. Iz tega položaja sledi zamah, ki se dogaja z zasukom ramen. Torej, ne delamo zamaha z roko,
Z zasukom ramen in lopar ostaja pred telesom, hkrati pa prenesemo težo na zunanjo nogo. Od tukaj sledi izmah, ki se izvaja z glavo loparja naprej na isti višini in podaljšano v naš cilj. Ponovili bomo tudi tehniko bekenvolea in sicer osnovni položaj ostaja enak kot pri forehandu, tudi prijem ostaja enak, glava loparja je navzgor, rahlo pokrčena kolena in zamah začnemo z zasukom ramen, prenosom teže na zunanjo nogo kot pri forehandu in pa rahel dvig desnega komolca. To je točka, s katere začnemo izvajati udarec oziroma izmah. In sicer od tukaj potuje lopar na enake višine, čim manj padanja naprej in izmah sledi za glavo loparja čim dlje proti cilju. V začetku izmaha leva roka lopar spusti in ostaja na enaki točki za boljšo ravnotežje oziroma boljšo stabilizacijo. Zaključili bomo z volejem v gibanju. Postavimo si osnovno začetno postavitev in dve žogici, kjer bomo izvajali udarec forehand in backhand volej. Lopar pred sebe navzgor, rahlo pokrčeno v kolenih. Tečemo do žogice, odigramo, se vrnemo nazaj. Ponovimo na backhandu, se vrnemo nazaj. Pripravljalni poskok, odpiranje loparja, udarec. Pripravljalni poskok, odpiranje, udarec. Tako, to bi bilo vse. Ostanite zdravi in se vidimo kmalu.